lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska o ježu, ki je pasel prašičke. Za mestom je stal grad in na ta grad je vsako leto prišel isti berač in je vselej kaj novega povedal. Ko je prišel zadnjič, potem nikoli več, ga je gospod vprašal. Kaj boš pa letos novega povedal? Berač je rekel. Preden bo leto okoli, boste dobili otroka. To ni mogoče, je rekla gospa. Se bova stara že 60 let, ampak rada bi ga imela. Tudi če ježa rodim, bi ga imela rada. Tako se je zarekla in ko je minilo leto, je res dobila ježa. Dali so ga v lopo, da mu bo dobro in so zanj skrbeli kot za sina. Jež je rasel in veselje so imeli z njim. Ko je nekega dne gospod odhajal na sejem, je tudi ježa vprašal. Jež, kaj naj pa tebi prinesem? Jež je rekel. Bič in piščalko. In gre gospod in prinese bič in piščalko. Gre drugič na sejem in vpraša spet. Jež, kaj naj pa tebi prinesem? Petelina, pravi jež. Pa takega, da bo imel zlat kljun in srebrn rep. In gre gospod in najde petelina z zlatim kljunom in srebrnim repom. Še tretjič je bil sejem, vpraša gospod. Pa zdaj ješ, kaj naj ti kupim? Le nekaj prašičkov, pravi on. Pa takih, bolj hudih. Dobil je prašičke. Zdaj je imel vse, kar je želel. Sedel je na petelina, vzel bič, da je pokal z njim in je gnal prašičke v gost. Tam jih je pasel 7 let. Tako so se množili, da jih je imel že za celo čredo. In če se je kateri izgubil, je samo zapiskal. Že so bili vsi pri njem. Kralj tiste dežele pa je izvedel, da se v gozdu pase velika čreda prašičev. Dobro, je rekel. Če jih je toliko, gremo, da jih malo polovimo. In skliče lovce, grejo v gost, najdejo prašiče. Pa so se tisti prašiči tako zagnali vanje, da še pušk niso mogli sneti z ramen. Samo bežali so, prašiči pa za njimi. Kralj prestrašen, še nikoli ni bil takem, ni vedel, kako naj se reši. V sili je zlezel na drevo, prašiči pa okoli. Rili so in rili in je kazalo, da ga bodo res podrli. Kralj je vpil. Če je tu kak človek, pomagaj mi, jem pa v kraljestva, da mi svojo hčer za ženo. Nič, nišče mu ni pomagal. Še enkrat je zavpil. Če je tu kakšna živa stvar, pridi mi pomagat, pol kraljestva dam in svojo hčer za ženo. Takrat se je prikazal jež. Jezdil je svojega petelina, počil z bičem in odgnal prašičke. Tako, je rekel. Zdaj bova vse zapisala. In sta res naredila pismo, da mu bo dal kralj pol kraljestva in hčer za ženo. In je potem spet pasel prašičke, še drugih 7 let. Zdaj je zanje izvedel sosednji kralj. Sklical je lov, šel lovit, pa se je spet zgodilo isto. Prašiči so jih gnali in bezljali, kralj na drevo, prašiče okrog, kralj je pa vpil. Če je tu kak človek, pridi mi pomagat, pol kraljestva dam in denarja, kolikor hočeš. Nič, nikjer nikogar. Če je tu kakšna živa stvar, pomagaj mi, pol kraljestva dam in denarja, kolikor hočeš. In je prijahal jež, počil z bičem in odgnal prašičke. Potem sta zapisala, da dobi kraljestvo in denar in tako je imel jež že drugo pismo. Zdaj je začel premišljevati. Ta mi da pol kraljestva in ta mi da pol kraljestva. Če imam celo kraljestvo, se pa že lahko oženim. Odgnal je prašiče domov in oznanil, da se bo ženil. Kdo te bo pa vzel, ko si jež? Je rekel oče. Jaz že vem, kdo, je rekel jež. Nevesta čaka. In je šel na pot.
Prišel je k kralju, ki mu je obljubil pol kraljestva in denar, in je vprašal. Mi boš dal, kar si obljubil? Če sem obljubil, bom dal, je rekel kralj in mu je prepustil pol dežele in denarja na pretek. Zdaj je bil jež bogat. Šel je k drugemu kralju. Mi boš dal, kar si obljubil? Je vprašal. Pol kraljestva in še hčer za ženo. Kar sem obljubil, to ti bom dal, je rekel kralj in je stopil k najstarejši hčeri, da se zmeni z njo. Poslušaj, je rekel. Tako in tako se je zgodilo. Ježu sem obljubil pol kraljestva in še hčer za ženo. Ga boš vzela? Hči je prebledila. Tekla je k očijažu in mu rekla. Peli me v drugo mesto, da tega ne slišim več. Jaz da bi vzela ježa, ježa da bi imela za moža. In je šla. Tudi prav, je rekel jež in je odjahal in se je vrnil naslednjega dne. Mi boš dal, kar si obljubil. Pol kraljestva in še hčer za ženo. Je vprašal. Dal, kakor sem obljubil, je rekel kralj, a ko je stopil k srednji hčeri, se je tudi ta branila. Jaz da bom imela ježa, ježa za moža, je rekla in skočila v kočijo. In že je ni bilo nikjer več. Dobro, je rekel jež in je šel in se je vrnil naslednjega dne. Mi boš dal, kar si obljubil, je vprašal. Kralj je bil v hudi stiski. Stopil je k najmlajši in ji povedal, kako se je zgodilo. Ta je rekla. Dovolj, oče, čemu vse te besede? Bolje, da vzamem ježa, kakor da se celemu kraljestvu kaj zgodi. In ga je vzela. Šla sta k poroki, takrat pa ježu koža poči in ob nevesti stoji lep mladenič. Vsi se čudijo, kako je to mogoče. Sestri sta od hudega zboleli, ženin in nevesta pa sta se objela in se poročila prav veselo. Potem sta živela srečno in zadovoljno in sta kraljevala do svoje smrti. Lahko noč, umiti zobki.